Dober večer. Število oseb v bolnišnicah se je v zadnjem tednu skoraj podvojilo. Trend zasedenosti postelj se povečuje, kar ni spodbuden podatek. Tatjana Lejko Zupan z infekcijske klinike poudarja, da različica delta zahteva veliko večje kapacitete za zdravljenje v bolnišnici. Kot še sporoča, se bodo bolnišnice zdaj odpirale za covidne bolnike. Prav tako v UKC Ljubljana teče priprave na odpiranje dodatnih kapacitet do konca tega tedna. Ta hip imamo 50 navadnih bolnikov, pa 14 intenzivnih bolnikov. Pripravljamo se za odpirtje kapacitet po državnem planu. Smo dolžni imeti 60 navadnih postelj in pa mislim, da 25 intenzivnih. Tako da to bomo sigurno ta teden odprli. Kako bo šlo pa naprej, je pa še zelo težko reči, ker se mora seveda odpreti še ostale bolnice v celoti. Nekaj teh bolnikov lahko speljemo tudi z takozvano neinvazivno ventilacijo. Se pravi, da ne potrebujejo umetnega predihavanja. To je neka razlika od prejšnjih valov. Drugače pa pričakujemo, glede na situacijo na oddelkih, da bo tudi v intenzivi sedaj začelo naraščati število bolnikov. Včeraj so ob 887 PCR testih potrdili 143 okužb z novim koronavirusom. V bolnišnicah je trenutno 141 covidnih bolnikov, v enem dnevu so jih 18 prejeli na novo. Intenzivno nego pa potrebuje 27 oseb. Umrl je žal en covidni bolnik. Delež pozitivnih testov je bil 16,1%. 7-dnevno povprečje potrjenih primerov znaša 422. 14-dnevna pojavnost na 100 tisoč prebivalcev pa 241. V primerjavi s predhodnim dnem se je sicer 14-dnevna pojavnost v Sloveniji povečala za 1, 7-dnevno povprečje potrjenih primerov pa za 4. Po oceni NIAZ je v državi trenutno 5156 aktivnih okužb, kar je 84 več kot dan prej. Ker je bila minuli teden zabeležena 11-odstotna rast števila smrti v regiji, je Svetovna zdravstvena organizacija izrazila zaskrbljenost, da bi lahko do 1. decembra v Evropi zaradi COVID-19 umrlo še 236 tisoč ljudi. Od 53 držav članic Evropske regije jih je 33 v zadnjih dveh tednih zabeležilo več kot 10-odstotno povišanje incidence novih primerov. Visoka raven prenosljivosti virusa na celini je po besedah Svetovne zdravstvene organizacije toliko bolj zaskrbljujoča v luči nizke stopnje precepljenosti med prednostnimi skupinami v številnih državah. V evropskih državah z nižjimi in srednjimi prihodki je v celoti cepljenih le 6% ljudi. In med tem, ko je v Evropi v celoti cepljenih 3/4 zdravstvenih delavcev, je ta delež v nekaterih državah le 1 od 10. V Evropski uniji je bilo do danes v celoti cepljenih 58,7% ljudi. Po več kot 30 letih je Univerzitetni klinični center Ljubljana pridobil novo investicijo. Nove prostore so prejeli na Centru za zobno in čeljustno ortopedijo ter na oddelku stomatološke protetike. A nova investicija ni pridobitev samo za paciente in zdravstveno osebje. Rezultat tega je nov center, nova oprema na Centru za stomatološko protetiko. V glavnem je namenjena vajalnica dodiplomskemu študiju, študentom, ki delajo v 5. in 6. letniku na pacijentih. Načrti so nastali pred obdobjem COVID-a, potem so se morali se zaradi epidemioloških razmer spremeniti, tako da so zdaj boksi, narejeni boksi v dvorani in bo študentski par, po dva študenta skupaj, bosta delala v enem boksu pod nadzorom učitelja seveda. Opremljeni smo z visoko tehnološko opremo nemškega proizvajalca Sirone in seveda tudi omogočena je digitalizacija učnega procesa, kar je danes trend v sodobni protetiki. Seveda bo ta prenovljen prostor omogočil boljšo kakovost samega kliničnega pouka in pa omogočil bo tudi boljše izvajanje sodobnih metod poučevanja. Gre za prostore, kjer se prepletajo dejavnosti kliničnega centra in
in medicinske fakultete in le z takim sodelovanjem lahko vzdržujemo odličnost te hiše tako na strokovnem področju, pedagoškem kot tudi raziskovalnem področju. Tako da študentje so težko pričakovali to prenovo, že sploh v času COVID-a in vsekakor je to nek velik doprinos k boljši kakovosti tudi edukacije na oddelku za dentalno medicino. Na mestni občini Ljubljana se aktivno pripravljajo na novo šolsko leto. Skrbijo za kakovostne razmere v šolah in vrtcih, z infrastrukturnimi ureditvami in preventivnimi akcijami, pa skupaj z mestnim redarstvom MOL, pa v Ljubljana s Svetom za preventivo in vzgojo v cestnem prometu MOL ter Zavodom Varna pot zagotavljajo večjo varnost otrok, najmlajših in najranljivejših udeležencev v prometu. Ne pozabimo, da smo za varnost naših otrok odgovorni vsi. Zato jih vodimo z lastnim zgledom. Ljubljanske osnovne šole so pripravljene na prvi šolski dan. Pred začetkom šolskega leta so v aktivu ravnateljev ljubljanskih osnovnih šol prepričani, da so na izvajanje pouka v luči epidemije pripravljeni. Starše in otroke pa ob tem pozivajo k spoštovanju ukrepov. Nekatere naloge smo že opravili ali so opravljene, na primer pregled šolskih poti, sestanki s šolami, izvajanje meritev hitrosti, predvsem v bližini šol. Na sestankih bomo opozorili starše ter jim, enako tudi otrokom, predstavili varne šolske poti in pa jih seveda opozorili na nevarnosti. V šolskem letu 2021-2022 bo v ljubljanske javne vrtce vključenih 13.307 otrok. Vključenost ljubljanskih otrok v vrtce se je v preteklem šolskem letu povečala z 95,5% na 95,9%, medtem ko je v Republiki Sloveniji po podatkih Sursa znašala 82,5%. Ne se otroci učijo na dobrih primerov staršev in starih staršev. Hvala vsem policistom, redarjem in prostovoljcem na njihovi nesebični pomoči v tem času, v tem učenju. In kot je že rekel gospod Štaba, ponosili smo na to in želimo si, da bi bila v Ljubljani vizija nič, pa ne samo za otroke, ampak za celotno prebivalstvo. V prihajajočem šolskem letu se bo v ljubljanskih osnovnih šolah izobraževalo 26.631 učencev v 1.171 oddelkih. Zahvaljujem se vsem vzgojiteljicam, učiteljem, staršem, starim staršem, policistom, redarjem, številnim, ki delate na infrastrukturi. Kajti tukaj je Ljubljana zagotovo, bom rekel, en tak sveto primer tudi pri varovanju otrok z tako imenovanimi načrti varnih šolskih poti, za vse šole v Ljubljani je to poskrbljeno. Vrtci so sicer za šolsko leto 2021-2022 prejeli 3093 vlog za upis otrok, od tega 2669 vlog za prvo starostno obdobje in 424 vlog za drugo starostno obdobje. Do 25. avgusta pa so vrtci že sprejeli 2970 otrok. Na centralnem čakalnem seznamu na današnji dan ostaja še vedno 72 otrok, pri tem imamo 236 prostih mest v vrtcih in pri teh otrocih, ki jih imamo na čakalnem seznamu, na prvo starostno skupino imamo 71 otrok, za drugo starostno enega otroka, ugotavljamo, da jih je 17 na zadnjem mestu, ker so starši že trikrat odklonili vstop v vrtec. Ob začetku šolskega leta pa tako na policijski upravi Ljubljana kot tudi v Zavodu Varna pot opozarjajo še na varnost najmlajših v prometu. Aktivnosti, s katerimi bodo opozarjali na varnost v prometu in previdnost, še posebej v okolici šol in vrtcev, tako ne bodo izvajali samo v prvih dneh, ampak tekom celega šolskega leta, saj lahko le vsakodnevna skrb za varnost v prometu pripomore k temu, da bodo otroci varni. Med 5. in 12. septembrom bo potekal že četrti teden vzgoje pod naslovom Svetovno vzgojno zavezništvo, ki ga v to leto v sodelovanju s Komisijo za šolstvo pri Slovenski škofovski konferenciji in Slovenskim katehetskim uradom pripravlja Društvo katoliških pedagogov Slovenije. Poroča Tatjana Filipič.
Društvo katoliških pedagogov Slovenije že četrto leto pripravlja teden vzgoje, letos pa sta se pridružila tudi Slovenski katehetski urad in Komisija za šolstvo pri Slovenski škofovski konferenci. Letošnji teden vzgoje so poimenovali Svetovno vzgojno zavezništvo, nagovarja vzgojitelje, sicer pa gre za pobudo papeža Frančiška. V tej pobudi papeža Frančiška smo se nekako prepoznali. Pobuda je nastala že leta 2019, za leto 2020 je bil predviden nekakšen svetovni kongres na temo svetovnega vzgojnega zavezništva. A ga je žal preprečila pandemija. Papež Frančišek nekako še vedno ustraja in upa, da bo prišlo do nekega podpisa oziroma do neke skupne zaveze, da bi se vsi prizadevali za vzgojo. Jeseni 2020 je papež Frančišek v svojem govoru svetovno vzgojno zavezništvo strnil v 7 točk. Da se zavežemo skupaj, da postavimo v središče vsakega izobraževalnega programa, tako formalnega kot neformalnega človeka, z njegovo vrednostjo in dostojanstvom. Drugič, da prisluhnemo glasovom otrok in mladih in jim posredujemo vrednote in znanje. Izpostavil je tudi spodbujanje polne udeležbe deklet in žensk na področju izobraževanja, vključevanje najbolj ranljivih in marginaliziranih, zauzemanje za iskanje novih načinov razumevanja gospodarstva, politike rasti in napredka, pa tudi varovanje in negovanje skupnega doma. V tej pobudi smo se tako Komisija za šolstvo pri Slovenski škofovski konferenci kot Društvo katoliških pedagogov prepoznali, zato smo ta teden pravzaprav namenili razmišljanju o tem. K razmišljanju v publikaciji so povabili 8 različnih piscev, ki so na podlagi misli papeža prispevali svoje razmišljanja, uglašena na svetovno vzgojno zavezništvo. V društvu upamo, da bo to en tak začetek, en tak kamenček, ki bo spodbudil ne samo razmišljanje, pač pa tudi konkretna dejanja v vseh naših vzgojno-izobraževalnih ustanovah, javnih in zasebnih, da bi res skupaj stopili k temu svetovnemu vzgojnemu zavezništvu oziroma zavezi za vzgojo v vseh spektrih. Kot je izpostavil pater Silvo Šinkovec, je začetek šolskega leta kot mozaik. Posebnost je blagoslov šolskih torb, bolj kot seveda torbam, pa je ta blagoslov namenjen otrokom, staršem in vzgojiteljem in učiteljem vseh stopenj. Šolske torbe so seveda podoba, simbol, da jih blagoslimo seveda otroke in vse tisto, kar se otrokom dogaja na poti v šoli in domov in seveda v šoli. Da je to ta blagoslov šolskih torb simbolno pomeni tudi blagoslov tako otrok, kakor seveda družin, staršev, kakor seveda vseh, ki se trudijo v vzgojno-izobraževalnih ustanovah za dobro vzgojo, da bi to bil kot en blagoslov novega šolskega leta. Kot je izpostavil monsignor dr. Fran Čuštar, je izjemnega pomena povezovanje vseh deležnikov, ki so vključeni v vzgojo in izobraževanje. Cerkev želi za človeka poskrbeti v celoti, tako duhovno, materialno kot intelektualno. Kot je še poudaril, so se tudi prve šole začele v cerkvenih ustanovah. In seveda ima tukaj cerkev že dolgo izkušnjo, tisočletno izkušnjo prav v vzgoji in izobraževanju. In želimo to ohranjati tudi v sedanjem času, v moderni družbi, ne kot kakšno konkurenco, ampak kot tisto, kar cerkev lahko prispeva res izvirnega, dobrega, močnega z dobro človeka. V Sloveniji deluje 20 katoliških vrtcev, katoliške gimnazije, ki delujejo v Ljubljani, Mariboru, Vipavi in Želimljah, pa skupaj obiskuje vsako leto več kot 1500 mladih. Teden vzgoje bo potekal med 5. in 12. septembrom. Evropska varnostna situacija se je zaradi hitrega in nepričakovanega preobrata v Afganistanu močno poslabšala. Računati je treba z morebitno novo migrantsko krizo, ki smo ji že bili priča pred 6 leti. To je le ena od tem, ki jih bodo čez 2 dni obravnavali evropski ministri za obrambo na Brdu pri Kranju. O čem pa se bodo še pogovarjali visoki gostje, pa si poglejmo v naslednjem prispevku. V sklopu slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije bo tudi neformalno srečanje ministrov za obrambo držav članic Evropske unije, ki bo potekalo v kongresnem centru Brdo pri Kranju. Tem za pogovor zagotovo ne bo zmanjkalo. Dogodek bo predstavljal nadaljevanje razprave neformalnega srečanja direktorjev za obrambno politiko Evropske unije, ki je potekalo 15. in 16. julija letošnjega leta na Bledu.
Kot je na tiskovni konferenci Ministrstva za obrambo povedal Sirk, se bodo srečanja udeležili ministri za obrambo vseh držav članic Evropske unije, kakor tudi visoki predstavnik Evropske unije za zunanje zadeve in varnostno politiko Josep Borrell, drugi visoki predstavniki EU, NATO in OZN. Srečanje se bo uvodoma pričelo 1. septembra z neformalno večerjo, ki bo potekala v Narodni galeriji. Naslednji dan, 2. septembra, pa bodo ministri in ministrice nadaljevali srečanje na Brdu pri Kranju, kjer bodo razpravljali o aktualnih temah razvoja evropske varnosti in obrambe. Ker se EU sooča s številnimi varnostnimi izzivi, bo prvo zasedanje namenjeno operativnemu delovanju, kjer bo v ospredju situacija v Afganistanu, Libiji, podsaharski Afriki, Mozambiku in na Zahodnem Balkanu. Za skrbljujoče razmere v Afganistanu spremljamo z vso resnostjo in verjamemo, da bodo tudi ministri posebej naslovili varnostno-obrambne implikacije krize, ki bi lahko neposredno vplivala na varnostno situacijo tudi v Evropi. Zahodni Balkan je sicer ena od prioritet slovenskega predsedovanja, zato je v tej regiji potrebno ohraniti prisotnost, pri čemer pa naj se operativno delovanje smiselno dopolnjuje s civilnimi dejavnostmi. Več pozornosti je v prihodnje treba nameniti tudi iskanju možnosti za sodelovanje partnerjev Zahodnega Balkana v različnih pobudah skupne varnostne in obrambne politike, kar bo imelo pozitiven in spodbojevalni učinek pri njihovi integraciji v Evropsko unijo. Govora bo tudi o strateškem kompasu, procesu, ki bo definiral politične smernice za razvoj evropske obrambe in varnosti v prihodnjih 10 letih, predvsem na področju kriznega upravljanja, razvoja zmogljivosti, partnerstev in odpornosti. To so te štiri košarice ali basket, ki jih ta dokument, strateški kompas, obravnava. Proces kompasa bo imel za rezultat sprejetje strateškega dokumenta. V ospredju bodo vprašanja zoperstavljanja hibridnim grožnjam, zunanjemu vmešavanju ter manipulacijam tretjih akterjev, kakor tudi zagotavljanje dostopa do strateških globalnih domen, kot so kibernetski prostor, morje in vesolje. Eno družino lokalnega afganistanskega sodelavca je slovenska vojska uspela evakuirati, usoda druge pa je še negotova. Druga družina pa je trenutno še vedno v Afganistanu. Bila je v Kabulu, mislim, da to lahko povem. Bilo je več poskusov, da bi prišli tako na letališče, pa nam ni uspelo. Za njeno rešitev obstajata tudi možnost humanitarnih konvojev pod okriljem OZN, kakor tudi prehod v eno od tretjih držav, sama pa se bo morala odločiti za eno od teh dveh možnosti. V prihodnjih dneh bo stekla odstranitev nezakonito odloženih odpadkov na območju zbirnega centra ML Surovine v Zalogu. Minister za okolje in prostor Andrej Vizjak je namreč danes s podjetjem Dolinšek Transport podpisal pogodbo za pripravo zemljišča za odstranitev nezakonito odloženih odpadkov. Izvajalec se je zavezal, da bo do 6. septembra uredil dostop do območja, stabiliziral odpadek pred širjenjem neprijetnih vonjav ter zavaroval območje pred dodatnim nelegalnim dovozom. Krajani Zaloga so že od aprila lani opozarjali na nevzdržne razmere zaradi smradu, ki naj bi ga z nepravilnim skladiščenjem pepela in mulja ter drugih odpadkov povzročilo podjetje ML Surovine. Ker to vrstni odpadki ogrožajo življenje ljudi, je okoljski minister Vizjak odredil njihovo odstranitev. To bo financiral povzročitelj, država bo samo odstranila in založila denar, ki ga bo potem izterjala od povzročitelja te okoljske škode in subsidiarno odgovornih, kar je tudi lastnik zemljišča. Postopek odstranitve škodljivih odpadkov v Zalogu bo potekal v dveh fazah. Pred odstranitvijo odpadkov bo podjetje Dolinšek Transport, s katerim je Ministrstvo za okolje in prostor podpisalo pogodbo, opravilo vsa pripravljalna dela. Tako da jaz sem vesel, da se bo akcija začela nemudoma in da bo zadeva urejena, vsaj v tem smislu pripravljalnih del v zelo kratkem času, nekaj dneh, pet dni, na to sledi pa tudi seveda izvršitev odstranitve odpadkov. Izvajalec bo tako do vključno 6. septembra uredil dostop do območja ter ga zavaroval z mrežasto ograjo. Odpadek bodo nato stabilizirali pred širjenjem neprijetnih vonjav ter postavili betonsko ograjo, ki bo preprečila ponovno razlitje odpadkov na sosednja zemljišča. Dela bodo zahtevna, dvigov se bo tudi smrad. Smrad bomo pa nekako tako, da bomo izolitom posul, da bi ta smrad čim bolj preprečili, da bi šel v okolje.
Odstranitev vseh odpadkov v Zalogu so že pred časom zahtevali v četrtni skupnosti Ljubljana Polje in civilni iniciativi proti nepravilnemu skladiščenju odpadkov. Predsednik četrtne skupnosti Polje podobni kupa, da bodo prebivalci odvoz odpadkov sprejeli z razumevanjem. Seveda pa to ne bo čez noč. 4000 kubikov, to ni malo, to je veliko kamionov in jaz se bojim, da bo to, če bo vreme, kolikor to ne plonjeno, traja lahko to nekaj tednov. Pripravljalna dela, ki jih bo izvedlo podjetje Dolinšek Transport, bodo stala približno 80 000 evrov, nadaljni postopki pa bodo stali bistveno več. Po besedah okoljskega ministra Vizjaka bodo tudi v prihodnje ravnali tako, saj je nesprejemljivo, da nelegalno odloženi odpadki ogrožajo okolje ter zdravje ljudi. Po srečanju v Bovcu, kjer je po 2 letih zaradi epidemije koronavirusa letos le prišlo do poletnega tabora SDS, kakor tudi tradicionalnega srečanja predstavnikov občinskih in mestnih odborov, so se prejšnji konec tedna srečanja članov in privržencev stranke nadaljevala v Leskovcu pri Krškem, kakor tudi v Gornji Težki vodi. Kaj vse je bilo na dnevnem redu v Posavlju, pa si poglejmo v prispevku. Preteklo soboto je v Leskovcu pri Krškem potekalo regijsko srečanje občinskih odborov SDS Posavske regije. Predsednik Posavske regije SDS je bil že na samem začetku optimističen. In tale polni šotor mi daje vedeti, da še vedno ostajamo velika družina, ki lahko odgovarja in ki zmore odgovarjati na izzive tega časa in seveda tudi na izzive prihodnosti. Sršin je opozoril, da je naslednje leto volilno leto, sam pa da je trdno prepričan, da bodo za prihajajoče izzive imeli vse potrebne odgovore. Situacijo v Bruslju je opisala evropska poslanka Romana Tomc, ki je zbranim povedala, da se tudi tam še naprej ukvarjajo z epidemijo. Po njenem bodo morale v prihodnjih mesecih biti sprejete še nekatere pomembne odločitve, med drugim tudi glede migrantskega vala, ki ga je povzročilo stanje v Afganistanu. Ovrgla je glasove prisotne v osrednjih medijih in opoziciji. Ste iz naših medijev slišali, da Evropska unija že pripravlja neke humanitarne koridorje in odpira nove migrantske poti, pa vam vendarle lahko iz prve roke povem, da temu ni tako. Nobena odločitev v tej smeri ni sprejeta. Tudi njeni kolegi humanitarnim koridorjem niso naklonjeni. Epidemija se je dotaknil tudi premije Janša. Kajti žal nismo še dosegli tiste stopne precepljenosti prebivalstva, da bi lahko rekli, da se lahko odpravijo vse omejitve. Vzdržnost zdravstvenega sistema je po njegovem mnenju odvisna tudi od stopnje precepljenosti. Ozrl se je tudi na opozicijo, katere glavna dejavnost je kritika ukrepov sedanje vlade. V 10 letih so prejšnje vlade samo za nekatere nevladne organizacije, ki imajo naslov na eni isti stavbi na Metelkovi 6, dale več denarja kot za vse domove za ostarele investicije in za vse investicije v slovenskem zdravstvu. Zaradi slabega upravljanja z državo je bilo le malo učinkov. Ker bo leto 2022 volilno leto, je predsednik vlade tudi poudaril, pod kakšnimi pogoji bodo sodelovali z drugimi. Zdaj, prvi naš pogoj za oblikovanje naslednje koalicije je to, da se vsi strinjajo in to, rekel, z srcem, ne samo z besedo, da bomo delali za skupno dobro. Ne vsak za svoje interese, ampak da bo ta koalicija in da bo ta vlada delala za Slovenijo, za skupno dobro. Prav tako morajo biti interesi Slovencev postavljeni v ospredje, natančno pa je treba spoštovati tudi vrednote slovenske ustave. Stranke bodoče koalicije bodo med drugim morale podpreti rezolucijo Evropskega parlamenta o obsodbi vseh totalitarnih režimov. Janša je pozval tudi k čim bolj intenzivnim pripravam na volitve, kakor tudi k čim večji udeležbi na njih. Nad Srednjo Evropo, Alpami in Severnim Balkanom se zadržuje višinsko jedro hladnega in vlažnega zraka, ki tudi našim krajem prinaša nestanovitno vreme. Jutri bodo še nastale krajevne plohe in kakšna nevihta. Več pa po kratkih oglasih. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, predvsem popoldne bo še lahko nastala kakšna ploha ali nevihta. V sredo in četrtek bo po večini sončno in nekoliko topleje.
Nad Srednjo Evropo, Alpami in Severnim Balkanom se zadržuje višinsko jedro hladnega in vlažnega zraka, ki tudi našim krajem prinaša nestanovitno vreme. Kapibare so znane po svojih družabnostih. Ogromni glodavci, ki lahko tehtajo tudi več kot 50 kg, običajno plavajo v rekah in močvirjih. Kapibara iz okolice Buenos Airesa pa svoje dneve preživi kar na dvorišču ene izmed tamkajšnjih hiš. Ljudi in hišnih ljubljenčkov se sploh ne boji. Kapibare, največji predstavniki glodavcev na svetu, živijo predvsem v vlažnih predeljih Južne Amerike. Živali so izjemno dobre plavalke. Običajno se zadržuje v bližini jezer, rek in močvirji. Čeprav gre za živalsko vrsto, ki ni odomačena, pa se je samček iz okolice Buenos Airesa preselil kar ken izmed tamkajšnjih družin. Ko je prišel Marlin, se je dinamika naše družine spremenila. Zdaj moramo pomisliti tudi na to, da bo Marlin morda prišel okoli 6 ali 7 popoldan, zato moramo biti doma. Ko vidi, da gremo po noči ven, se pripravi, da bo prenočil skupaj s psom. Ni važno, kdaj se vrnemo. Zmeraj hoče vsaj za trenutek vstopiti v hišo. Kapibara živi z družino že 2 leti. Alejandra in Marcelo sta samčka našla na bližnji obali, v bližini njegovih poginulih staršev. Argentinca se že dlje časa ukvarjata z reševanjem in rehabilitacijo divjih živali, ki jih nato izpustita v naravo. Povedala sta, da Marlin po okrevanju ni želel nazaj v divjino. Dvakrat smo ga odnesli do reke, poskusili smo se skriti in oditi, toda ko je zaslišal zvok tovornjaka, je stekel za nami. Dvakrat smo poskusili in ni nam uspelo, zato smo se odločili, da mu bomo dovolili ostati in zdaj je tu. Marlin se ljudi ne boji. Pogosto želi, da bi ga kdo pobožal in popraskal po trebuhu. Veliko časa preživi na dvorišču, kjer se mu pridružijo tudi ostali hišni ljubljenčki. Družina poskrbi, da kapibara ne ostane lačna. V skodelico ji običajno nastavijo nekaj zelenjavnih priboljškov. V resnici je zelo podoben psu. Imam 3 pse, zelo dobro se razumejo. Veliko stvari počne tako kot pes. Zelo dobro voha in posluša, zmeraj je pozoren, če zunaj kakšna nevarnost. Če psi stečejo ven, steče ven tudi on. Misli, da je pes. Marlin tako poskrbi, da se njegovi lastniki v popoldanskih urah ne dolgočasijo. Družina upa, da bo kapibari še vrsto let nudila mirno in varno zavetje, ter da bo Marlin ostal zdrav in vesel. Kapibare lahko živijo tudi 8 do 10 let, vendar pa jih v divjini pogosto ogrožajo plenilci. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za danes. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.